v sredo. Vem, da je to težko sprejeti, tudi meni, predvsem meni kot trenerju je to bilo zelo težko sprejeti, ampak treba se je tukaj potem zbrati in priznati napako, videti napako, ki je bila in jo upoštevati. Kontrola je tam z namenom, z razlogom in meni se zdi, še vedno se mi zdi prav, da je kontrola striktna, ker tudi mi smo, mislim, da letos bližje z vsemi tekmovalkami zaradi tega, ker je kontrola bolj striktna. Doman je zdaj visoko, gre, še Doman, bravo Doman, čez 250! 254,5. Podcast o smučarskih skokih. Dobrodošli v pravem času na pravem mestu. Za nami so prve tekme skakalne karavane v Srednji Evropi. Doman in Nika Prevc sta po prihodu iz Skandinavije v še boljši formi in zmagujeta kot zastavo. Kot je lani Nika kazala, tekmicam dobesedno najvišjo stopničko je ni pustila nobeni ob koncu cele lanske sezone. Zdaj pa to Domen kar malo naprej pele in dobesedno zadnje tekme ne pusti nobenega blizu. Vedno on prvi. Dobrodošli v novi epizodi podcasta 254,5. Z vami sva Luka Dolar in Cene Prevc. Na rampi. Prvič se je zgodilo, se mi je zdelo, da smo že to doživeli, pa v bistvu je bilo pa zdaj prvič na isti dan na najvišji stopnički Domen in Nika. 150. zmaga mimogrede. In tako ista naprava, skratka, in še 150. zmaga slovenskih skokov. In Peter ni več glavni po številu zmag. Sicer, tle bi dal še ravno kakšnemu, ki bolj vodi statistike na čez, kaj se zdaj še šteje, ampak ko pa pride samo do zmag v svetovnem pokalu, je pa Nika ratala tista, ki ima hlače v družini. Če se boste kdaj kregali doma, Peter jih ima, če dava zraven še ekipne, pa še več, veš. 10 razlike je še vedno v korist Petra, sem prav preverjal, če tudi to je že Nika glavna, ampak to imaš. Saj, koliko je sploh, če mogoče ti veš na pamet, ekipnih zmag, ki Peter sploh ni bil zraven? Peter jih ima 12, ampak zdaj so tu tudi te super ekipne tekme in mešane tekme, kjer Petra ni bilo zraven, je pa seveda član olimpijske zlate mešane ekipe, tako da se zelo pozna. Nekaj še pustijo. 4 zaporedne zmage Domna, 2 v Visli, takrat je snel majico rumeno z ramen Anžeta, pa zdaj to nadaljuje. Je nadaljeval v Klingenthalu, 4 zaporedne zmage je povezal tudi že Peter, do rekorda ga zdaj loči 6 zmag, ampak to je še en vikend tekem recimo, pa ga ne bomo s tem umenjevali. Ne bomo ga, kako pravijo, tamle jinx ali pa na glas napovedovali že naprej, kaj tazga. Je pa ravno, da se malo že hecam, da je kar dolg čas ratal, skozi te enka zraven, da lahko že kaj bolj zanimiv ratal, ampak naj kar ostane tako, če le rata. Je pa Domna zelo veselje gledati zadnje vikende, zgleda glava ima res naravnana na pravem mestu, da se ne pusti motiti in da naredi to, kar želi sam, pa kar je njegova naloga, takrat, ki je na vrhu rampe. Moram reči, da za Vislo mi je bilo še bolj fajn, ker ni toliko skakalenca, ki bi ležala na primarno njegovi tehniki in vsemu, da mu je ratal tako suvereno odpeljati. V Klingenthalu je pa sploh v soboto pokazal, koliko je to skakalenca, na kjer se on kar malo igračka lahko. Vem, da že pred leti zaradi tega tudi je vedno tja hodil tudi na kontinentalne tekme pred poletnim Grand Prixem, še teden prej že tja samo na celinski pokal. V Klingenthalu se on zelo fajn počuti. Je zelo taka skakalenca, ker leži ravno njegovi tehniki. In kot sem rekel, v soboto se je to zelo dobro videl, ker so drugi tekmeci kljub povsem v redu skokom, pa ne samo v redu, tudi odličnim skokom, kot sem nekako opazoval. Pride Domen kot zadnji, samo izpelje malo bolj svojo tehniko, obdrži malo več hitrosti v drugi del in jih preskoči za praktično skoraj 10 metrov. Je pa poleti skočil še dlje, 152, se spomnim na celinskem pokalu, kar si je omenil. Ampak zdaj je tudi uradno vse, kar si povedal, potrdil. On je edini, ki ima 3 zmage v svetovnem pokalu, zdaj v Klingenthalu. So še skakalci s po 2 zmagama. Nor niz se nadaljuje, varovancu Roberta Hrgote zadnjih 16 tekem, torej če gremo še malce v lansko sezono,
15krat na odru za zmagovalce. Edini primer še vedno ostaja prva letošnja tekma v Lillehammerju, ko je bil Domen šele 4. Ja, ogrevanje. Ja, za ogrevanje. Morava se samo še dotakniti tule v vodu 25,5 točk, to je 6. največja razlika v zgodovini tekem svetovnega pokala, ko je Domen v obeh serijah za en razred, na koncu bi rekli, za 2 razreda preskočil tekmice. Ja, ravno zaradi tega, kot sva prej omenila, res mu je uspelo v primerjavi z ostalimi v tistih kar iz nizke rampe postavljene celotne tekme, in ker je ubral ravno malo drugačno kot njegova linija, že v nekaj, kot pravimo, njegova tehnika, da je drugačna, na tej skakalnici se je res noro poznala in je to besedno obdržal v tisti drugi del še toliko bolj hitrosti, zaradi tega ga je toliko dlje odneslo, zaradi tega taka točkovna razlika. Če sem iskren, mislim, da bi lahko še malo večja, ker ne vem, odkje je bil toliko velik odbitek v prvi seriji pri njemu zraven. Najbolj je pa, da kakor ga spremljam, zadnje tekme od tistega skoka, ko je postal svetovni rekorder, mislim, da je čez poletje in sedaj pridobil na temu, kar je bil že prej praktično najboljši v svetovnem pokalu, da je to mu uspelo še nadgraditi. V zraku res izkoristi čisto vsak centimeter. In kar prisluhnimo, kaj sta snemalec Žiga Gašperin in pa novinarka, kolegica iz Televizije Slovenije Polona Bertoncelj posnela. Bila sta na terenu v Klingentalu z Domnom Prevcem in Niko Prevc, ki pa prav tako tudi pokazala znova, da je tam, kjer smo jo vajeni, še enkrat odlična predstava, ampak tega se bolj podrobno dotaknemo, ko slišimo pogovore in se nama pridruži najin današnji gost. Domen, čestitke za še eno zmago. Danes so vam Japonci kar močno vrgli rokavico, ampak kot kaže, vas v tem trenutku ne more nič zmesti. Ja, mogoče skoraj izgleda, ampak danes sem bil kar nervozen. Sploh po prvem skoku, nekako so vas Kobayashi zelo blizu. In nekako sem vedel, treba narediti dober skok, Kobayashi zelo malo katera filerje in nekako ta pritisk pušil do zadaj. Danes nisem uspel v eno sproščeno zdati, ampak sem bil bolj tak napet, stiv in sem zelo vesel, da sem tu kljub temu samo nekako uspel premagati samega sebe, naredil lepe tehnične skoke, mogoče malo na trdo, ampak še zmeraj zelo velika energija v luftu. Ampak v tej finalni seriji ste spet pokazali tisti obraz, ki smo ga spremljali včeraj, kot kaže tudi, če ste zakrčeni, skačete daleč. Ja, pač treba je negovati to, kar imamo dobre stvari, da tudi če kakšna stvar pride vmes, da smo še vedno lahko tle zraven na vrhu. Predvsem sem vesel, da dajem toliko hitrosti v zrak, da je tam tudi če kakšna napaka, tudi če me malo zbega, tudi če nisem čisto ravnotežen, tako kot prvi skok, da je še vedno dosti hitrosti, da delam drug del in da me še zmeraj nese take metre, kot me mora. Zdi se pa, da tisto prvo slavje, tisto navdušenje čuvate samo za iztek, potem pred mikrofoni pa ste bolj resni. Pa ja, mogoče prije ta joker, fejs gor, delaj to čim prej, pej do kombi napakiraj. Možgani sprocesirajo vse tako hitro, da vejo, da je naslednje prizorišče zelo kmalu. Točno vem, kako bom zapeljal praktično naslednji mesec in sem vesel v bistvu, da ta fokus uspem držati, pa vse to tudi če tle mogo zgleda, ja, nisem več kaj euforičen, ampak mogoče je to posledica tega, da strmim k temu, da je še dolga sezona, pa da je še veliko treba narediti in hočem čim od tega potegniti. 2 tekmovalna konca tedna, 4 zmage, neverjetno. Bi lahko morda primerjali Vislo in Klingenthal? Pa Klingenthal mi je bil dosti bolj naporen. Pač je dejstvo, da smo imeli veliko dogajanja med tednom, poj še vikend. Pa mislim, meni je bilo težje danes braniti, kot pa prejšnji teden v Visli, ko sem napadal nekje in predvsem nekje je bilo treba se umiriti, zbrati na svoje skoke oddelati. In jaz sem predvsem vesel, da mi je nekako uspel se zbrati. Kobayashi je bil zelo blizu, ampak ko bi rekel, tudi prejšnji vikend smo bili skupaj s Kobayashi, tako da mogoče je to lepo napoved naprej. Takole na terenu, ko opazujemo, vi štejete, kolikokrat greste na kontrolo, ali vprašam drugače, ste prešteli, kolikokrat so vas izpustili iz kontrole?
Mislim, zdaj odvisen naprej ni bilo skoka, da ne bi bil na kontroli, ampak mislim, vsega pa je standardna procedura, vse prečekirajo, preverijo. Sej, normalno je, da če nekdo pride, da pritiskajo, gotovo vidijo, hočejo ugotoviti kaj, kako je, ampak enostavno je stvar ista, po mojem, kot lansko leta pri Avstrijcih, vsi so spraševali, kaj je to vse, namesto da bi se fokusirali na tehniko. Če imajo take debate, super fajn, nimajo fokusa na pravem mestu, jaz oddelam svoje, naredim svoje, smo na varni strani, včeraj smo bili na limitu, smo raje še malo pošili, ne rabimo se hecati, forma je in tudi dokažeš da ne rabiš skrbeti in če so skoke na mestu, ne delaš svoje, to je to. Iskrene čestitke za že 25. zmago v karieri. Res se sliši neverjetno, kako pa se sliši vam? Meni se v bistvu sem jaz bolj zadovoljna s tem, da sem danes skoke še nekako popravila, ker ta skakalnica me nekako heca že vedno, ko pridem sem. Ampak vsakeč, ko pridem sem, je malo bolje in ko čakam drugo leto. Ste se pa danes z njo ujeli že od prvega skoka, torej od kvalifikacijskega. Kakšna sprememba od včeraj? Kaj se je zgodilo? V bistvu sem bolj poanalizirala skoke od včeraj, ker za to me tekmo ni časa in nekako potem, ko tekme konec, lažje ugotoviš, kaj je treba storiti naslednji dan. Vaša največja tekmica v tej sezoni, Japonka, vam je kar dobro vrgla rokavico v finalni seriji, ampak ni vas zmedla na vrh. Jaz poskušam ne poslušati, kaj se dogaja okoli mene, in si rečem, da moram imeti vsak skok čim dlje, čim bolje in se poziram čim bolj nase. Pa meni v bistvu to, tako ne rečem, zame v bistvu to sam dobro, da imam tako močno nasprotnico, da si nenehno želim skakati najboljši in da ves čas iščem, kako se lahko izboljšujem in da me nekaj res žene naprej. Vas to nič ne obremenjuje morda? Ne, bolj kot to me podžiga in se mi zdi to super. Prvo in drugo mesto ta konec tedna, kako zadovoljni boste zapustili Klingenthal? V bistvu najbolj od vseh mojih obiskov tukaj. Vzlet. V najini sredini z veseljem že pozdravljava najinega osrednjega gosta današnje epizode, glavnega trenerja ženske skakalne reprezentance, Jurij Tepeš. Živi, Jurij. Živijo. Jurij, pa začnemo malce kakšno leto, 2-3 nazaj. Se zdi, kot da je daleč, pa ni daleč, odkar si nazadnje skakal, ampak če začnem z eno stvarjo, ki morda ni tako v ospredju, si še vedno lastnik poletnega rekorda 154 metrov v Kazahstanu. Ja, pa dajmo reči temu, da to sploh ni bil rekord, ker ni bil uradna tekma. Ja, na treningu, ampak vseeno. Poznaš kakšen daljši skok na plastiki? Ja, verjetno je bil, treba je Domna malo vprašati. Pa pismo, ne vem, če bi se dalje še kam del, ker ta skakalnica, takrat so ravno jaz in Jurij bila, da smo šla tja, bi jo si upal postaviti kot največjo napravo pokrito s plastiko v tem momentu še vedno. Ščučinsko v Kazahstanu. Tako je. In tisto je bilo kar fajn zavedati. Podoben polet, tisto je pa bil pravi polet Harakov, 2013, 220 metrov. Je bila tu sporednica in mogoče tisti polet tudi zate, ljubitelja letenja, eden najbolj ekstremnih, norih, zapomljivih? Jaz sem v bistvu za take, oziroma še zmeraj za take stvari živim, to je nekaj, kar sem si vedno želel. In to je bila zame ena izpolnitev sanj. Meni je vse, če sem spodaj padel. Veš, če bi 5 metrov dlje skočil, bi šel še 5 metrov dlje. Največji pečat
tvoje skakalne kariere, kaj imaš pa na vrhu, je to mogoče ravno ta polet, ampak je bilo še kar nekaj vrhuncev v Kranju, mladinsko svetovno prvenstvo, takoj za Gregorjem Šlirencaurjem, recimo srebrna medalja, zlata leto kasneje z ekipo na mladinskem svetovnem prvenstvu. Zraven na prvi ekipni zmagi Slovenije na tekmah svetovnega pokala. Se še spomniš, kdo je bil takrat v ekipi? Ne spomnim se, kdo je bil zraven. Verjetno pa videl, veste. Ja, Jure Šinkovec, Robert Kranjec in kdo še ostane? Le kdo je tisti? Morda eden izmed prevcev, ne? Ja, Peter. Tako je, leta 2013 v Oberstdorfu. Juri, kateri je tisti dosežek, na katerega bi rekel, da bi z veseljem razlagal potem za namcem, recimo? Pa jaz bi tako rekel, no, sigurno odskokov, če gremo daljših harakov, ampak glede na to, da štejo zraven tudi emocije, zmaga doma je najlepši. Bi rekel, da mogoče tista Planica 2013, ko sem v bistvu na prvem treningu padel, da me je malo zresetiral, potem pa na tekmi tudi zmagal. Konec kariere pa potem, zdaj se omenil leto 2014, 7 let kasneje, čudni časi takrat, Covida, drugačne načrte si imel, kot pa da se zadnjič, bom rekel, vidimo ti kot v vlogi tekmovalca na novinarski konferenci v Čateških Toplicah. Poleti je bilo to, se spomnim, mislim, da julija. Ni se ravno zaključilo mogoče, kot si želel. Se motim? Ja, nekako sem si želel doma na poletih na svetovnem prvenstvu zaključiti. To se enostavno ni moglo zgoditi, glede na to, da je prišla tista čudna korona, potem je prišel še tisti čez poletje in nekako si jaz takrat tudi nisem mogel prvošati, da bi, si upravičil, da bi še nadalje skakal in sem se odločil, da je dovolj. V tem sem mi tak razmišljal še eno sezono prej, pa kaj nazaj pogledam, ne vem, če ne bi bilo bolj, da bi še eno sezono prej zaključil. Neizpolnjen cilj zaradi svetovnega prvenstva doma? Ja, po eni strani, po drugi strani pa moraš vedeti, da je dovolj se nehati zaletavati z glavo v zid in pa najdeti nove cilje, nove vrednote v življenju. Tako je trenerske vode naprej potem cene. Ta prehod po karieri je lahko zelo zahteven, Juri, pri tebi ni bil? Mislim, popravi me, ampak mislim, da si bil ti zelo podoben meni, da nisi imel ravno težav, kaj početi po koncu kariere. Ja, v bistvu to je res. Ja, sem imel tudi druge cilje še, pa nekako vedno sem govoril, da ne bom nikoli trener, da me to ne veseli. Potem sem dobil takrat ponudbo iz razvoja kadrov v športu za izobraževanje. Sten me je vzel pod okrilje in takrat sva res dobro sodelovala. In zato, da sem jaz v trenerskih vodah, se je tudi, mislim, da gre ena velika zahvala Stenu Balohu. Ker v bistvu jaz sem si takrat dal 2 let, da se odločim, a me to veseli ali me ne, in Sten mi je tako dobro to predstavil, da sem užival tudi zelo rad sem delal z mladinski reprezentanci, s puncami in to je zame bilo, bi rekel, da zelo lep prehod iz skokov potem v trenerske vode. Ne zamenjaš zdaj več? Ne razmišljaš o tem, da bo še kaj drugega delal ali zakaj se nisem takrat drugače odločil? Zaenkrat ne, je pa tako, da opcije vedno so. Zdaj, jaz tudi zelo rad šrafam avtomobile, tako da jaz mislim, da bi bil tudi mehanik v redu, če se to zgodi. Tudi kolegi me vabijo, da bi se jim pridružil, pa nekako zaenkrat se bolj v skokih vidim. Ampak nikoli ne veš, kaj ti življenje prinese, fajn je imeti vse karte odprte, da vidiš več možnosti, boljše. Je bilo pa ravno ta avtomehanično področje tisto, kar si imel v glavi še tisti moment, takoj, ko si rekel, da je športna kariera zaključena. Je bilo še kaj drugega? Ja, to je bilo. Takrat sem tudi imel, v bistvu sem se že pogovarjal za to službo, pa potem sem se odločil drugače za skoke, sem se odločil, da vsaj 2 leti časa si dam, da vidim, a mi to odgovarja ali mi ne. Takrat šel čist 100% noter in pa se odločil za skoke, glede na to, da sem toliko let že kot tekmovalec bil zraven. Jaz mislim, da je bilo to, da lahko skokom kar nekaj dam še.
Pa če gremo zdaj naprej, bom rekel, v sedanjost, smo po Klingenthalu, vikendu tekam v Klingenthalu, pa če še malce priključimo Vislo, 4 tekme, 2 zmagi, 1 drugo mesto, Nika Vodan je tudi zraven, da nismo samo pri Niki Prevc. Iz vikenda v vikend mogoče bolje ali nekako zdaj ravna črta, kako sam vidiš recimo te dosežke, predvsem teh 2, ki sem jih omenil, mogoče potem se kasneje še preostalih deklet dotaknemo. Ja, jaz bi rekel, da smo tisti Lillehammer ekipno tekmo zelo dobro odskakali, potem pa bili kar mogoče malo v krču, zdaj govorim in za Niko Prevc in Niko Vodan. Zdaj tukaj je to bilo za pričakovati, mi smo se na to tako že pred sezono pripravili, nekaj podobnega je bilo že lani ali pa 2 let, pa 3 leta nazaj. In to je nekaj, kar smo vedeli, da se bo verjetno zgodilo, da braniti rumeno majico vodilnega v svetovnem pokalu z 0 točkami, kjer vse z 0 začnejo, bo težko in ta tekma, ta prva, nam je bila jasna, da bo zelo težka. Potem se mi pa zdi, da se zdaj dvigamo že na tistem treningu, po Lillehammerski tekmi smo mi tam ostali še na treningu. So se zadeve stabilizirale, smo šli na višji nivo, predvsem Nika Vodan je tam naredila en zelo velik napredek, kar se je pokazalo tudi že v Falunu, pa konec koncev potem sploh v Visli naprej. In tudi Nika Vodan je zelo na visokem nivoju, v Klingenthalu se ji sploh prvi dan ni šlo najboljš, potem iti z slabšimi občutki takoj v tekmo, ker pauze enostavno ni bilo. Za skakalke pa skakalce je vedno fajn, če lahko skakalnico mi rečemo prespiš. Zdaj, tudi če je to samo 2 ure vmes, je dovolj, da greš s trenerjem še enkrat čez vse, kaj je boljš narediti, malo se uležeš, usedeš, premisliš o vseh stvarih in če pa vikend oziroma če pa dan vmes oziroma noč, da jo prespiš, je pa to še veliko lažje in to se je tudi pokazalo iz petka na soboto, se je pri nas v Klingenthalu nivo zelo dvignil, zdaj nažalost smo imeli že v Visli podobne stvari. Sploh za tekmovalke, ki prihajajo zraven, je to težko, prideš v bistvu te nekdo vrže v en tak bazen svetom, pokaže, tako imaš malo velike oči, potem ti pa reče, zdaj imaš pa 2 skoka, pol pa tekma, ne? In to je malo prej, večina stvari se te ne dogaja, pa tudi na nižjih nivojih malo fališ, si nekako še zmeraj z dobrimi skoki, lahko približno dobrimi skoki med 10, na svetovnem pokalu te pa ni med 50, oziroma med 40, kar pri puncah prinaša točke oziroma kvalifikacijsko sito je tam. Tisto, kar si tudi že na začetku te misli omenil, rumena majica, zdaj mi jo kar avtomatsko že oblačimo Niki Prevc, ampak si lepo razložil, vse so naničili in ne braniš pravzaprav, oziroma braniš in hkrati ne, ker je izhodišče enako. Potem pa se zgodi še Visla in diskvalifikacija Nike Prevc, super reakcija, zmago. Naslednji dan potem, ko je spet lahko skakala, sam sem jo pa tudi še vprašal, me je prav zanimalo, kaj bo v tej svoji navihanosti, ki jo na čase že kaže zdaj, tudi pred mikrofoni dejala po rumenem kartonu, pa kar prisluhnimo izjavi, kako vidi, kako je sama dojela to kazen. Ja, imam nekaj rumenega, če se lahko s tem tako pošalim. Ne, v bistvu sploh nisem pogledala štartne liste danes in upam, da jo bom čim manjkrat pogledovala na ostale. A je ta šala bila že prej tudi skomunicirana z vami, recimo, ko ste morali premleti to kazen, ki jo je dobila? Ne, čisto nič, jaz tole izjavo danes prvič slišam. Ampak, ja, če gremo pa še malce nazaj, veliko slabe volje, ste vedeli, da se lahko kaj takega zgodi, ker takoj ste bili pa, oziroma signali iz strokovnega štaba so bili tako jasni, da ni bilo zdaj to nekaj, kar so pa naredili krivico ali karkoli drugega, no. Tudi ti si dal vedeti, no, takoj, da je to kazen, ki jo je potrebno sprejeti in da je prav, ali si prvi ali zadnji, pravil se je treba držati.
Ja, na to so tako opozarjali že preteklih nekaj let. Letos so že polet na to zelo močno opozorili. Že v Klingentalu poletje je bila tako Abigail Strait diskvalificirana zaradi prepustnosti materiala. Enostavno je tukaj toliko stvari, na katere je treba paziti, da lahko ti uide. In to, zaradi česar je bila Nika diskvalificirana, je ena izmed stvari, o katerih se sploh ni treba pogovarjati. Tukaj ali gre za 1 gram, 10 gramov, 100 gramov ali pa 5 kil, diskvalifikacija je enaka. Zdaj, če se dotaknemo motošporta, ki je meni zelo blizu, tam lahko zmagaš za 0,001 ali pa za 25 sekund. Rezultat je enak. Tisti, ki zmaga, tisti, ki je drugi. Tukaj pri nas je šlo pa za diskvalifikacijo. Nedolgo nazaj je bilo v Formuli 1, so za nekaj milimetrov diskvalificirali oba McLarena in tukaj gre enako. Vem, da je to težko sprejeti, tudi meni, predvsem meni kot trenerju je to bilo zelo težko sprejeti, ampak treba se je tukaj potem zbrati in priznati napako, videti napako, ki je bila in jo upoštevati. Kontrola je tam z namenom, z razlogom in meni se zdi, še vedno se mi zdi prav, da je kontrola striktna, ker tudi mi smo, mislim, da letos bližje z vsemi tekmovalkami zaradi tega, ker je kontrola bolj striktna. Pa na tej točki bi lahko še dodatno poudarili, ker tudi nekateri mediji so ravno napačno komunicirali pri skokih, ko gre za težo, si ti omejen, da ne smeš imeti premalo kilogramov glede na svojo dolžino smuči. Se pravi, določena je spodnja meja glede na tisto dolžino smučke in kolikor si visok, koliko kil ti nujno moraš imeti. Potem imaš pa lahko 100 gramov več, 1 kilo več ali 10 kil več. Ne smeš pa imeti manj. In to je ravno ena od tistih stvari, ki pa jih kontrola lahko še najbolj pošteno meri. Vaga pove številko, če je, če ni. Rdeča, zelena. Si noter ali nisi noter. In je ena od najbolj takih, kodar lahko se točno pove. Ampak je pa ravno ta poudarek diskvalifikacije zaradi tega, ker ima na svojo dolžino smuči je imela premalo kil. Ja, jaz bi tukaj sam še poudaril. Nika je bila na vagi pred kontrolo, vemo, da se te stvari sigurno ne bi smele zgoditi, je pa tako. Zdaj tekmovalci, jaz iz svojih tekmovalnih časov vem, da tekmovalci iz tega, ko gre iz skakalne kabine, potem do vrha skakalnice, pa pri tistemu sproščanju adrenalina, ko skoči, zgubijo od 0,2 do 0,3 kg, se pravi, to je 300 gramov, Niki je zmanjkalo 100 gramov in to je tisto riziko, ki ga sprejmeš, če greš totalno na nič. Da vzpostavite še dodatno osebe na vrhu naleta z vrečko čokolade in tam se še enkrat stehta, recimo tako laično, pred televizijo, zakaj pa ni pojedla še ene čokoladice. To pa neverjetno. Na vrhu skakalnice pa nima te možnosti, da bi se stehtala. Zdaj, če je kabina zelo blizu na vrhu skakalnice, kjer pa to se ponavadi ne dogaja, ponavadi je v izteku daleč od štarta in enostavno si moraš vzeti neke rezerve. Zdaj, čokolada, ne vem, če je glih ta prava energija tam pred skokom, ampak vedno je boljš vsaj nekaj popiti, čeprav tudi to ni v redu. Samo še tule en intermezzo, ta konec tedna se je začel tudi celinski pokal v Ruki. Tudi rumeni karton za slovensko reprezentanco za Roka Masleta. Situacija pri prepustnosti ni šla, dres ni šel skozi in morda tudi zaradi tega, ker sem se pogovarjal z našimi trenerji v Ruki, minus 15 stopinj, dres se spet drugače obnaša, material se spet drugače odzove in tam morda, da je bila na koncu ta razlika, kar želim reči, je res ogromno dejavnikov lahko na koncu pripelje do nenazadnje teh rumenih kartonov. Pa se morda še vrnemo k tej temi, bi pa šel naprej na Nozomi Maruyama, ki nas preseneča ali pa ne, zdaj že toliko časa je na vrhu spredaj, da nas pravzaprav niti ne sme in kolegica Polona Bertoncelj je ujela tudi njo zdajle v Klingentalu in Nozomi Maruyama, ki jo redko slišimo govoriti po tekmah, niti ne na tistih uradnih izjavah, jo kar odpovedo, ampak vseeno pa je povedala, da je vesela, ker je že poleti začela zelo dobro in da ji je to uspelo tudi prenesti v zimo, da je vse skupaj posledica dobrega poletnega dela
o Niki Prevc je povedala, da je zelo močna tekmica in hkrati zelo velika motivacija za njo in da jo želi premagati, da ne želi izgubljati proti njej, sploh v luči tega, ker je svetovna prvakinja, ker je imela tak niz na koncu lanske sezone, in še enkrat je poudarila, zanimivo, punca, ki pravi, da nima hobijev, da je Nika Prevc za njo odlična motivacija. キープできているのが一番の秘訣かなと思います。そうですね、彼女はかなり、総合も2回取ってて強いので負けたくないし、すごい存在なんですけど、それもすごく刺激になってます。自分について、また来週いいジャンプできるように頑張りたいです。私にとってオリンピックは前回3ヶ月前に ACL を怪我して逃してしまった舞台で、やっぱりここにかける思いっていうのは大きいので。Dodala je tudi še, da živi za skoke, da živi za zmago in zato vse skupaj v tem trenutku zdaj zelo uživa. Skakati je začela zaradi brata, to morda še nismo vedeli prej, in pa še misel ob koncu olimpijskih igrah, da naj ne pozabimo, da je 3 mesece pred prejšnjimi igrami grdo padla in si strgala križne vezi, da zdaj se pa zares močno trudi, da bo čim bolje pripravljena in da v zadnjih 4 letih trdo dela s ciljem osvojiti zlato medaljo na olimpijskih igrah. Prav s temi besedami, zelo neposredno, zelo direktno, kakšna tekmica je Nozomi Maruyama? Ja, taka, saj že veliko samo vse povedala z temi izjavami, zelo močen fokus, in po temu, kar je povedala, me mogoče kar spomne tudi na Niko Prevc. Ali pa na Niko Vodan, če smo že pri temu, glede na to letošnjo sezono je tudi Nika Vodan vložila svoj maksimum. Kako ti vidiš nadaleč, res nadaleč Nozomi Maruyamo? Mislim, njena izjava je res suverena. Mogoče ima ta miselnost, ki je večinoma v Sloveniji včasih nam manjka. Sicer, ko nekoč priješ ravno to, kot si zdaj poudaril, obema Nikama se to ni zabati, včasih je pa ravno kakšen mladincu to glavni ključ, da skače že super, tehnikoma in vse, kar ga je treba še to njegovo glavo nastaviti, da bo tudi sam verjel, da je sposoben premagati vse na tisti tekmi. Najbolj pa gledam, kar uspe narediti drugače, je pa že samo v počepu se uspe pripeljati res pripravljeno, da na mizi brez kakršnekoli pomislekov naredi v tisto pravo smer in je upravičeno tista glavna tekmica, ki trenutno dela malo sive lase sestri. Upajmo, da jih ne bo več dolgo. Engelberg je pred nami, ampak beseda dve še o Domnu. Neverjeten, nismo uspeva 4 zaporedne zmage. Slišali pa smo prej o izjavi, ni vse tako lepo, kot se sveti, če povzamem, ko je sam tudi razlagal po sobotni zmagi na kontroli, očitno je bil opozorjen, dejal je, bil sem na limitu, pa smo malo še pošili, da smo šli bolj mirno v nedeljsko tekmo. Kaj so pošili? A ni zdaj tudi tako, recimo, da naj se dresa niti ne bi več dotikali, ali smo spet tu, da neki popravki so lahko? Kaj je Domen s to izjavo mislil? Juri, ti si v šivanju zelo vešč, tudi punce te pohvalijo, da so zelo mirne, ker vedo, da so njihovi dresi v dobrih rokah. Ja, zdaj tukaj je bilo lahko 100 enih stvari, kar se je spremenilo. Zdaj dresa ne smeš narazen dajati. Lahko ga ožaš, lahko ga krajšaš, lahko delaš z njim marsikaj. Ne smeš pa menjati tistih čipov, ki so noter, ne smeš menjati delov kombinezona, te stvari se ne smejo dogajati, ampak širina se pa vedno lahko prilagaja. Tudi človeško telo se spreminja. Kombinezon, glede na to, da je iz materiala, ki se razteguje, se predvsem čez rit, mogoče tudi malo čez boke razteguje, pri kolenih recimo se razteguje. Tam, kjer se najbolj prepogiba, tam se stvari steguje in jih je treba vedno imeti pod nadzorom. Zdaj, pri fantih je ta meja 4 cm več od telesa, kjerkoli na telesu te zmeri mora biti 4 cm večji dres, oziroma med 2 in 4 cm večji dres. Naj opozorim, da tudi premajhen ne bi bil, čeprav to lažje spregledajo, kot pa to, da je prevelik.
bil je nervozen, trde noge je rekel, da je imel napet in da je vse to premagal, tehnično še vedno skočil za kakšen razred bolje od ostalih. Je bilo zanimivo to poslušati, da je se zavedal, kaj se pri njemu samo dogaja. In ravno to je neka tista, se pravi, da mu je uspelo oddelati enako kvalitetne skoke, kljub temu, da so bili dobesedno občutki v telesu povsem drugačni. Tle s tem, kar je govoril o zategnjenosti, trdnosti, to je ravno to, kar dostikrat skakalci jamrajo, smo jamrali, ko je prišlo do skokov z napakami, ker se ti ravno zaradi določenih sprememb, ali kot je Juri prej omenil, da ko punce pripelješ, pa da izvejo, da bo že čez nekaj minut spet tekma, ko te lahko nekaj toliko psihično samo spremeni, v tem momentu, v primeru je prišlo po 2 dneh dobesedno že tekmovalnih dni, ti poruši tiste občutke, ki si jih vajen z treninga in je glavna naloga, da ti uspe tisti dan nekako prilagoditi, jaz pravim skalibrirati telo in glavo do te mere, da še zmeraj narediš enak skok, kot si ga sposoben. In nekako je Domno to uspelo, da je dobesedno vedel, kako iz tistih trdih nog, zategnjenosti v telesu še zmeraj potegniti maksimum. Je pa res, da za zategnen telo imajo pa fantje saj nekaj treninga takrat bolj spomladi, ko je bolj kondicijsko vložen trening in ki skačeš praktično vse dneve z nekim muskelfibrom v nogah. Engelberg, pred vrati je Juri takoj prejle, ko je slišal Nikino izjavo, ko je dejala, da že komaj čaka Klingenthal prihodnje leto, se nasmejal pa rekel, ja, Engelberg še prej. Pozitivno, verjetno celotna družina Prevc potuje tja 5 zmag, skupno Slovenija pri 9 zmagah, v Engelbergu 5. Mislim, da lahko kar mene izločiš. Torej preostali Prevci, ki so skakali, Peter, Doman in Nika. Še vedno pa je potrebno umiriti konje, bom rekel, čeprav v Engelberg Nika konkretno potuje zelo rada, verjetno. Že ves ta okoliš se mi zdi vedno, ko se zgovarjamo s Prevci, ki tam niso zmagali, oziroma s Prevci, ki so tam zmagali, govorijo, da jim je ta okoliš že tako blizu in vse to. Ampak ja, mirnost verjetno ključna, ali kako iti zdaj naprej? Ja, zelo veliko je že to, sicer po eni strani to breme, po drugi strani pa zelo veliko pomeni, sploh če že od prvega skoka gre dobro, da si v glavi reče, se Engelberg je pa moja. In to je tista miselnost, kjer smo se prej dotaknili. Mogoče ameriška miselnost bi jaz temu rekel, tako kot je Nozomi rekla, ja, jaz grem na zmago. Tega Slovenci res nimamo. In to je tisto, kar si mogoče za kakšno tekmo, ki ti je pa res fajn, rečeš, ok, zdaj gremo pa tja, tam pa znam skakati. In jaz mislim, da tudi, tako kot je Cene prej za Domna rekel, zakaj je lahko skočil pri zategnjenem telesu. Temu se enostavno reče z eno besedo forma. Takrat, ko si v formi, kar gre. Ne glede na to, kaj se spremeni, takrat kar gre. Naj se drugi ukvarjajo s tabo in to je ta prava miselnost. V formi je res, da si sposoben, ne glede na to, kaj se ti dogaja v telesu. Ali tudi če bi se ti v počepu, ne vem, da bi ti zabremzalo ali karkoli, nekako sam sebe dovolj močno čutiš, da si sposoben tako odreagirati, da še zmeraj te odnese dovolj daleč. Velika se potem dostikrat iz tega ven izvleče. Dobesedno sam sebe zaznavaš dovolj močno, da znaš iz vsake situacije potegniti maksimum. Telemark. Juri, začeli smo v bistvu, ko si prihajal v trenersko kariero, da rad delaš z mladimi. Mislim, da je prav, da omenimo Tajo Trbovšek, prva in druga na tekmah medcelinskega pokala, zdaj na norveškem v Notodenu, že konec poletja zmaga v alpskem pokalu. 16 let je stara, mlada punca še, je to ime, ki si ga moramo zapomniti? Ja, jaz mislim, da ja. Treba je dati tudi Taji svoj čas, jo ne obremenjevati takoj z svetovnimi pokali, čeprav upam, da že v Beljaku vidimo tudi njeno ime, ja se bo mogla seveda še uvrstiti. Ampak vemo, da tudi Nika Prevc, če se dotaknemo direktno nje,
tudi ona v prvi svoji sezoni je skakala samo nekaj skokov na svetovnem pokalu, samo nekaj tekem na svetovnem pokalu in mladim je enostavno treba dati čas. Zdaj letos je res malo tekem na 90-metrskih skakalnicah, zdaj lepo novemu letu pridemo v ta obdobje, kjer to je na domačem Ljubnem in pa v Beljaku, ki je prav tako praktično domač. In me veseli, da smo še vedno v obdobju, oziroma da imamo še vedno kakšne majhne skakalnice, kjer lahko tudi mlajše tekmovalke bolj normalno pridejo zraven, da ne forsiramo prehitrih na prevelike skakalnice. In bo lažje tudi za to luknjo, ki smo se jo tudi malce prej dotaknili med Nikama in ostalimi verjetno, da se kakšna iz večje množice, bom rekel, prebije zraven prej. Tako, ja. Čeprav imamo Slovenci oziroma veliko Slovenk je zelo dobrih, je pa sigurno to. Nimamo pa tistih starejših tekmovalk praktično, ki so bolj stabilne, čeprav tukaj zdaj lahko damo Niko Prevc pa Niko Vodan zraven, ampak če pogledamo neko Nemčijo ali pa mogoče pred časom tudi Avstrijo, ampak Nemčija ima edina praktično tekmovalke, ki so prek 30 let stare. Pa tudi, Japonska recimo, ima tudi kar nekaj izkušenj, ampak v naši ekipi je Nika Vodan zelo izkušena, po drugi strani pa ni stara. Še vedno bo se mlada, ja. Je pa vedno pri teh mlajših generacijah ravno to, da raje ne prehitevaš, daš skakalki čas, da se razvije. Isto kot pravijo za naletalnice, je nepisano pravilo pri 18 letih, ki ni toliko pomembno, da je odgovoren sam zase za 18 let, kot pa da je to ravno neka tista meja, kodar je skakalca. Trener vidi, da je že sposoben sam sebe dovolj nadzorovati, kontrolirati, da bo tudi skok na velikanki opravil tako, kot se zagreja. Recimo, Domen je bil izjema, je bil tudi pri 17, takrat, ko se je o tem že veliko več govorilo. In isto je za prehod v svetovni pokal. Pride do veliko večjih dogajanj, vsega, kar je okoli, sploh ne toliko, kot je na sami skakalnici, potem, ko na koncu črto potegneš, ampak skakalko prehitro potisniti v kaj takega je lahko spravi fokus kam drugam na mesto, da bi postopno zrasla in prišla do tja tako, da bi jo potem lahko še leta in leta opazovali. Super, hvala obema, hvala posebej tebi, Juri, za obisk v najinem podcastu 254,5. Vse dobro v nadaljevanju sezone Tema, ki si jo malce zdaj odprl, na koncu cene punce na letalnici pa še predelamo v kakšni drugi epizodi. Absolutno. Hvala za vabilo, nasvidenje. Zmaga v Klingentalu za Niko Prevc, vse je jasno, Jurij Tepeš že ve, prejema čestitke 138 metrov, najdaljši skok tekme za potrditev zmage. Ob zvokih Golice, Domen Prevc, ja, bravo, še en izjemen skok Domna Prevca. Hitro čez zeleno črto in tudi drugo rdečo, kako zanesljiva nova zmaga za Domna Prevca v svetovnem pokalu. Po sestri Niki tudi Domen Prevc na najvišjo stopničko, 143 metrov. Izjemno, samo priklon. Mislim, da je vse v redu, Domen Prevc izvrstno! Izvrstno še enkrat Domen Prevc! Krepko prek zelene črte z dvema palcema v zraku. In se zdaj veseli nove zmage, že svoje 13. Poezija. Skok smo naredili. Svaka čast. Bravo in hvala lepa in nasvidenje.